Prihajati v službo v novo stavbo in delati na 8500 kvadratnih metrih novih prostorov je očitno zadovoljstvo. Malo večji stroj imamo kot tam v Miklavžu. Boljše vsekakor. Pa vse imamo pri roki, tam je bilo več na stropi, ne, in smo z dvigalom imeli vedno težave, tu pa res vse imaš tu, ne. Polje je novo, ne. Drugi pogoji, urejenost. Objekt so zaključili v slabem letu dni, sedaj pa računajo na nov zagon in dodatne zaposlitve. Mi vsaki mesec predelamo cirka 500 ton papira v končne produkte. To se pravi, to je trda knjiga, mehka knjiga, to je ene so naklade od 5, 20, od 300. Ne? Računamo pa na to, da imamo večje možnosti še dobiti več posla in seveda to potegne za sabo tudi nekaj delovnih mest. Brez trdega dela v športu, kakor tudi v podjetništvu, ni nekih rezultatov. Je pa seveda v obojem ogromno odvisno tudi od same sreče. Brez mogoče dobrih poslovnih partnerjev, tudi lahko imaš smolo in ni potem želenih rezultatov. Novo proizvodnjo v coni Tezno so ob otvoritvi nove tiskarne pozdravili tudi predstavniki gospodarske in obrtniške zbornice. Lahko smo samo veseli, da se je ravno na tem področju, ki je tako simbolnega značaja, razvilo izredno dost zelo uspešnih podjetij, ne samo tistih manjših podjetij, ki recimo živijo danes na jutri, ampak predvsem tiste velika podjetja in seveda ta investicija sodi med taka podjetja. Tak razvoj nam kaže dobri primer prakse, da lahko si tudi druga podjetja, ki so sedaj mikro in mala, ne govorimo tukaj o start-upih, lahko govorimo o tradicionalnih obrtniških podjetjih, obrtniških delavnicah, da lahko tudi zrastajo z primernim pristopom. V primeru družinskega podjetja Florjančič Tisk je šlo za združitev 40 let podjetniških izkušenj ustanovitelja, 25 let uspešnega delovanja tiskarne, pri aktualni več kot 4,5 milijona evrov vredni investiciji pa so si zagotovili tudi pomoč podjetniškega sklada, države in občine. Naloga države občine je, da investira v infrastrukturo, ki omogoča podjetniško inicijativo in na našem ministrstvu imamo še naprej pač določen fond, s katerega financiramo poslovne cone za znanega investitorja in sem spadajo tudi te zadeve, ki jih pričakujejo tukaj na tem področju. Maribor generira industrijske cone, cona Tezno se širi. Zdaj je v bistvu ta del, kjer je tradicionalno v zadnjih letih delovala praktično poln. Cono širimo tudi z infrastrukturnimi projekti mestne občine s pomočjo ministrstva za gospodarstvo in seveda poslovno iniciativo zasebnikov. V coni Tezno trenutno deluje skoraj 200 podjetij z več kot 3500 zaposlenimi.